Ja, in zdaj imamo še eno lepo nalogo, da razglasimo tudi dobitnika kartice Kolesarske zveze Slovenije za izvirno vprašanje. Ernest Mrzel nam je poslal zanimivo vprašanje, ki se mi zdi, da ga še nisem zasledil nikoli, namreč zanima ga, zakaj se v kolesarstvu ni nikoli uveljavila ekipna imena, recimo kot v nogometu, kjer je Real Madrid, ne glede na sponzorja Real Madrid, ali pa recimo v košarki se vendarle menjajo sponzori, ampak osnovna imena ostajajo ista. Kolesarstvo pa res samo sponzori, ne? Tako je, v kolesarstvu so proračuni največjih oziroma vseh ekip pravzaprav vezani samo na sponzore oziroma na tiste, ki pripeljajo denar, včasih tudi države, mesta ali pa regije, ampak seveda v ozadju ostaja drugo, tudi ime kluba, ki je seveda lahko drugačno od imena sponzorja. Vseeno pa mislim, da je glavni razlog v tem, da v kolesarstvu se ne prodaja vstopnic, da se ne dogaja na stadionih ali pa na nekih objektih, kjer bi se dalo to tržiti, in zato so seveda ekipe prepuščene same sebi v tem boju za preživetje. David Gudu pa si je zaslužil rdečo številko za najbolj borbenega kolesarja in se bo z njo ponašal jutri. Ja, čeprav recimo v Sloveniji imamo primer Rok, ne, ki se je kar ohranil, zdaj je seveda to Ljubljana Gusto Santik, ampak nekako tako v pogovornem jeziku je pa to vedno Rok. Ne. Ljubljanski Rok ima seveda različne imena potem za različne ekipe, mladinci Pogi Team, ženske BTC City Ljubljana, na člani Gusto Santik, ampak ja, v osnovi pa je to kolesarsko društvo Rok. Dobro, Ernest, hvala za to vprašanje. Upam, da ste zadovoljni z odgovorom. Pošljite nam svoje podatke, da vam bomo lahko poslali potem tudi nagrado, kartico Kolesarske zveze Slovenije.